Ob 10. obletnici vpisa prazgodovinskih kolišč okoli Alp na Unescov seznam svetovne dediščine so v javnem zavodu Krajinski park Ljubljansko barje zasnovali meni prazgodovinskih jedi, ki so ga predstavili v gostilni hotelu Bistra v Bistri v sodelovanju z gostilnico Jezero. Koliščarski meni, ki bo sezonsko prilagodljiv, naj bi bil v redni ponudbi spomladi, sestavljajo pa ga pestre jedi. Kakšne so sestavine koliščarskega menija? Kaj vse predstavljate? V glavnem v teh 4 hodih smo predstavili približek stvari, ki so jih koliščarji uporabljali v takratnih časih. Tako da v bistvu gosja dimljena prsa z zeliščno skuto, oni so nabirali svoja zelišča, gosi so jim laufale okoli, dim je bil pa tudi, ker je bil ogenj in nekako smo približali, v bistvu smo modernizirali jed po koliščarskost. Pri drugi topli predjedi, se pravi korenčkova juha, smo nekako, oni so nabirali tudi korenje, s korenja smo naredili juho, dodali smo kumino, kumina je rasla na njihovih poljih prostranih. Slanina je pa dodana zaradi tega, da je majčkeno okusa in smo spet približali današnjemu človeku življenje na koliščih. Jelenov filet. Nekako smo imeli 2 divjačine v mislih, divjega prašiča, jelena, odločili smo se za jelena, enostavno zaradi tega, ker je bližji človeku današnjemu, čeprav tudi divji prašič ni slab, in smo ga pač pripravili v brusnični omaki z prilogo ješprenčkovo z gobami. Gobe so nabirali, ješprenj smo pa nadomestili z divjim žitom. Divje žito je težko luščiti, težko kuhati in smo zopet eno stvar približali današnjemu človeku. Sladico smo naredili carski praženec polnozrnate moke, enostavno zaradi tega, ker oni so uporabljali med, uporabljali so spet suho sadje, ki so ga nabirali poleti in so ga sušili, in nekako smo naredili suhega sadja, se pravi suhih robid, smo naredili carski praženec z lešniki in polili smo ga z medom. Jaz upam, da spomladi, ko bo ta stvar zaživela, da bomo nekako privabili ljudi iz Barja, da pridejo k nam probati ta koliščarski približek današnjemu sodobnemu človeku. Cilj operacije Na kolih je predstavitev in interpretacija ohranjanja biotske raznovrstnosti in dediščine kolišč na način dostopen najširšemu krogu ljudi. Raznovrstno dediščino kolišč skušajo ohranjati na Ljubljanskem barju. Kot je povedal župan Janez Cimperman, so v občini Ig ponosni na bogato naravno in kulturno dediščino, med drugim denimo na kanjon Iškega Vintgarja. Najbolj ohranjenih kanjonov narave v neposredni bližini glavnega mesta. Dolino Drage, imamo tu habitat medveda Mokrc in Krim in pa seveda to naše Ljubljansko barje, habitat ptic in pa ki skriva tudi zelo bogato našo kulturno dediščino. Od koliščarjev pred 6000 leti, Rimljanov in tako dalje do današnjih dni. In kaj meni župan o novi ponudbi koliščarskega menija? To, kar sem doživel danes na pokušini koliščarskih specialitet, vsaj tako so mi razložili, oziroma vsem nam, ja, bi človek pomislil, da so imeli odlično prehrano, ali pa smo mi že tako presladkani, da se nam zdi to zdaj tisto, kar so včasih jedli, zelo odlično in kvalitetno. Gre za prikaz ohranjenosti vrst in habitatnih tipov in s tem povezane interpretacije ohranjanja narave in kulturne dediščine.